Prav lepo pozdravljeni, spoštovani devetošolci, spoštovani starši, učitelji, razredniki, gostje. V imenu občine Prevalje vas prav lepo pozdravljamo na že tradicionalnem srečanju s tistimi devetošolci, ki so v devetih letih osnovne šole dokazali odličen uspeh in dokazali odličen odnos do učenja, znanja, sošolcev, učiteljev. V imenu župana občine Prevalje vas prav lepo pozdravljam in predajam besedo županu dr. Maricu Tasiču. Lepo pozdravljeni na tradicionalnem srečanju, ki ga prirejamo ob koncu šolskega leta za tiste, ki so ne samo v vseh devetih letih bili odličnjaki, pomeni najboljši izmed zelo dobrih in odličnih učencev osnovne šole Franja Goloba, ampak tudi tisti, ki ste ne samo, da ocene kažejo vaše znanje, vaš odnos do učenja, vaš odnos do dela, ampak tudi vse ostale stvari, kot so ukvarjanje z kulturo, z športom, pri različnih dejavnostih, izvenšolskih dejavnostih. Dokazujejo tudi vašo pomoč svojim sošolcem, vašo pomoč širši skupnosti pri različnih prireditvah. To pomeni, da te zlate petke, ki jih boste danes dobili kot simbol vašega dela, vašega odnosa, so ena majhna zahvala za to, da ste bili vseh devet let, tako kot starši pravijo, pridni. Da ste tudi doma pomagali, da ste tudi približno. Noben ni idealen, noben izmed nas, vsakmu, še tistemu najboljšemu, se najde napaka. Če jo ugotoviš, jo poskušaš popraviti. In v življenju je vedno tako. Že pesmica pravi, si izbereš vedno tisto pot, ki je ni. To pomeni, iščeš nekaj novega, ampak včasih je pa vseeno dobro iti po nekih ustaljenih ritmih in vi ste teh devet let šli po ustaljenih ritmih, hkrati ste pa seveda iskali priložnosti in možnosti se dokazovati na različnih področjih, kot sem že prej rekel, na tekmovanjih, pri sodelovanju, pri tistem sodelovanju, za katerega vam ni bilo potrebno, vas niso silili, ampak so vas gnale želje po nečem novem, po novi poti, po novih ugotovitvah, po novih znanjih in konec osnovne šole je seveda prva tista, bi rekel, na človeški poti prelomnica, ki je tukaj in z vami. Prelomnica, ko končujete šolanje, devet let šolanja, nekateri še prej v vrtcu, skupaj pomeni devet let druženja med vami, druženja z vašimi učitelji, profesori, razredniki, vodstvom šole, strokovno službo na šoli in seveda sodelovanje tudi z širšo skupnostjo. Pomeni, je en tisti prelom, ki bo seveda zahteval še bolj zagnano delo, disciplino, odnos, še malo močnejši, še malo zahteve, z vsakim nivojem se pač zahteve večajo in pripričan sem, da vam bo uspelo odgovoriti pravilno tudi na te zahteve, ki jih bojo pred vas postavljale gimnazija, druge srednje šole in seveda kasnej po zrelostnem izpitu, kot pravijo maturi, tudi nadaljevanje študija na različnih fakultetah, univerzah, zato da boste mogoče pa le se po koncu študija kdaj vračali na Koroško, na Prevalje in v tem okolju lahko pokazali svoje znanje in pomagali pri bogatenju in razvoju družbe kot celote, ne samo občine, ne samo Koroške, slovenskega prostora širši. Danes seveda smo globalni, vi ste že tisti, ki ste se rodili z računalnikom, z mobilnimi telefoni in seveda na te stvari drugače gledate.
za nas, ki smo še bolj tradicionalni, še malo več pomeni knjiga, ki jo v roko dobiš, pa listaš, pa lahko čitaš. Mogoče tudi komu izmed vas. Želim vam, da bi na tej poti bilo čim manj padcev. Padcem se ne da izogniti. Najbolj pomembno je, da probleme rešite, da potem paci vstanete in ponovno zaženete. Vedno je pomemben štart. Ni celota, ampak ko štartaš, že ustvariš en vtis, en odnos na srednji šoli, na gimnaziji, do profesorjev, do sošolcev. Štart je zelo, zelo pomemben. Dor slabo, slabše štarta, težje vzpostavlja ta odnos in težje prihaja do boljših uspehov. Tukaj vas je kar lepa množica in na kar smo seveda zelo ponosni. 9 let z odličnimi ocenami, ni enostavno, je ogromno dela, ogromno odrekanja, pri enih bolj, pri drugih manj. Jasno pa je, da zdaj v gimnazije, v srednje šole zopet prihaja tudi cvet takih najboljših, kot ste tukaj vi, v skupne razrede, kjer bo zopet se vzpostavila neka piramida, piramida znanja, piramida odnosov, piramida uspehov. Zopet se bo treba dokazovati, zopet se bo treba boriti, iskati prave poti in načine. Nič ne pomeni samo po sebi, če si končal z odlično 5, če stojiš na teh lovorikah in se boriš, ne boriš naprej. Jaz vam želim, kot sem že rekel, da bi bilo čim manj takih stresnih situacij, ampak stresne situacije so v današnjem globaliziranem in zelo hitrem življenju vedno prisotne in vedno več jih je. Da vztrajate na svojih poteh, ki ste si jih zastavili, da si ustvarite tisto skupino v naslednjih razredih, s katero boste sošolci naslednje generacije, da so vaši odnosi korektni. Nikoli pa ne smete pozabiti na vaše razrednike, na vaše učitelje, ker so vam dali neko osnovo. Eni malo boljše, eni malo slabše. V povprečju je pa, smo lahko ponosni na osnovno šolo, našo osnovno šolo, je naša osnovna šola, je dobra osnovna šola, da odlično izhodišče za nadaljevanje šolanja naprej. Kot sem že rekel, je pa ogromno od vas odvisno. Želim vam, da bi šli po tej lepi, lepši poti in da bi vztrajali. Zahvala gre pa seveda tudi staršem. Tudi naprej boste še bolj potrebovali, odraščate, prihajajo taka in druga obdobja, v spomladanskem času ste vsi razigrani že. In seveda v teh časih je potrebna pomoč prijateljev, pomoč staršev in novih razrednikov, novih učiteljev, novih profesorjev. Torej želim vam veliko, veliko uspeha, vztrajanja, vztrajajte še naprej in bodite tako odlični, kot ste bili v osnovni šoli, še v gimnaziji, informacije seveda vse prihajajo nazaj in tudi na študijo. Hvala lepa in želim torej prijetno druženje tukaj, pa tudi jaz bi se staršem, profesorjem in razrednikom zahvalil, pa vodstvo šole, ravnateljici, pomočnici, strokovni službi za delo, ki so ga skupaj opravili, zato da lahko danes tukaj z veseljem proslavljamo te vaše odlične uspehe. Hvala lepa. Osnovna šola Franja Goluba Privalje je prva šola vašega izobraževanja. Sledijo naslednje šole, ampak nekaj besed o vašem nadaljnem, na vaši nadaljni poti, pa vam bo zdaj namenjena še ravnateljica, gospa Mira Hansman. Lepo pozdravljeni, dragi odličnjaki, spoštovani starši, gostje. To je eden izmed dogodkov, kjer
ki je eden izmed zadnjih, ki se srečujemo v vašem osnovnošolskem izobraževanju. Tu sedite tisti, ki ste bili ponos naše šole, ko gledam obraze, sami znani, sodelovali pri kulturi, na področju naravoslovja, pri športu, vseh dejavnostih, kjer karkoli je šola pripravila, so bili vaši obrazi. Tako da niste izbrani za odlične učence naše šole, kar tako. Poleg samih petic, v glavnem večina petic, ste seveda bili zelo močni tudi na drugih področjih. Jaz se vam za vso vaše delo iskreno zahvaljujem, prav tako seveda staršem, za podporo, ki ste jo dali otrokom, pa tudi seveda šoli. Včasih mogoče tudi smo prišli kje malo kaj na vzkriž, ampak jaz mislim, da to ni bilo namerno in da je bilo z obeh strani, tako z vaše kot z naše mišljeno, samo za dobro otrok in za njihovo znanje. Zdaj, zelo veliko lepih besed vam je namenil že gospod župan, tako da meni preostane samo še to, da vam zaželim oziroma upam, da ste boste izbrali v življenju take poti, kjer boste zadovoljni, kjer boste radi hodili v šolo, radi hodili v službo, ker to je resnično veliko pomeni v življenju. Zdaj ste še mogoče malo mladi, pa še niste čisto sigurni, kako a se boste odločili prav, ampak pripričana sem, da boste rastli z znanjem, z razmišljanjem in seveda se boste odločali potem tudi za prave poklice. Torej, želim vam srečno šolanje naprej, uspešno. Želim, da se vrnete na Koroško, ko boste dokončali svoje, ko boste dosegli svoje poklice, ko boste imeli različne nazive, da se še pozdravimo na cesti, da se spomnite na osnovno šolo in seveda, da se, ko boste imeli svoje otroke, da jih zopet upišete kam na OŠ Franja Goloba Prevalje. Torej, vso srečo v življenju, pa uživajte še mladost, dokler jo še lahko. Thank you.
izpolnitev mladostnih sanj. To je najboljše, kar lahko doživimo. Zakaj je srce? Srce je, da vse, kar živi, ima svoje središče. Iz srca roža cveti in ljubezen ima v njem svoje središče. Srce je zato, da v njem je doma duša in se čisto narahlo smehlja, ko bitje srca posluša. Ni važno, ali si rdeč, temnopolt, rumen, samo da imaš široko srce. Ni važno, k komu moliš ali si molitve izmišljaš, samo da imaš srce, ki vidi. Ker končni cilj življenja vsi smo na odru. Marionete, jezdeci, sanjači, otroci tega planeta. Šteje samo, če ima srce, ki vidi in čuti. Nobena stvar ne more narediti človeka srečnejšega, kot njegovo lastno prepričanje, da je naredil najbolje, kar je mogel. Majhne stvari lahko spremeniš, prihodnost svojih rokov držiš. Ko si na tleh, ker narobe gre vse, oči le odpri in ozri okrog sebe se. Kaj čas teče? Čas teče zato, ker življenje uhaja. Otroštvo odraslo shiti in potlej le v spominu traja. Čas teče zato, ker ga mi vidimo teči in hočemo v njem pustiti sledi. Zato sanjamo o sreči. Sreča kroži okrog po stezicah, svoj krog za krog. Morda pa stoji na tankih nožicah, prav kar pred tvojim domom. Da ti postane družica, ne reci z Bogom. A pazi, če vsega te hoče,
tudi od sreče se joče. V knjigi življenja sta pomembni dve stvari. Prvič, malo prijaznosti in zaupanja v ljudi. To ljudem veliko pomeni. Drugič, moč in pogum se ne merita vedno z medaljami in zmagami. Merimo jih z napori, ki jih premagamo. Najmočnejši ljudje niso vedno tisti, ki zmagajo, ampak tisti, ki ob porazu ne odnehajo. Pravijo imeti. Jaz pravim imeti rad. Govorijo uspeti. Jaz ne umreti mlad. Živeti in preživeti, kakor jeder brstič, ki mora zoreti, za vse in za nič. Ni glavno uspeti, bolj slavno je ravno živeti in biti ravnakov v verigi rodov. In prijateljih rastemo. Z dobro voljo pa premagujemo številne težave in težavice. Za konec še nekaj modrih misli željo, da jim v življenju sledite. Za vsako stvar se je potrebno potruditi. Za znanje, za zdravo telo, za prijateljstvo, za napredovanje na delu, za zaslužek. Zelo redko se kaj zgodi, kar samo od sebe. Zaupaj svoji osebni moči. To je vse, kar v tem skrivnostnem svetu imaš. Največje zlo, ki ga človek lahko naredi samemu sebi, je slaba misel o sebi. Bodi pogumen, kot je sonce. Pri vsej bedi sveta vsako jutro znova vstane. Če srečaš človeka brez nasmeha, mu podari svojega. Pričakuj težave kot neizogiben del življenja, in ko pridejo, jim poglej naravnost v oči in jim reci: močnejši sem kot ve, ne morete me premagati. Naša največja kvaliteta ni v tem, da nikoli ne pademo, temveč da vsakič, ko pademo, stanemo. In ne pozabite, kar je vklesano v mladosti, je vklesano v kamen. Tako so počastili današnji praznik učenci, ki vstajajo na osnovni šoli Franja Goloba Privalje, sledi pa svečana podelitev Zlatih petk.
Zlate petke boste podelila župan dr. Matic Stasič in ravnateljica gospa Mira Hansman. In kdo so učenci, ki zlate petke dobijo? Zala Jeromel. Špela Močilnik. Matija Može. Maša Pobržnik. Anže Pori. Barbara Potočnik. Lara Čas. Katarina Lodrant. Ana Mačič-Kotnik. Ana Podržavnik. Žana Račnik. Iva Knez. Lovro Pečečnik. Urška Redko. Gregor Sonjak. Miha Šušelj. Teja Tomasovič. Gašper Verhnjak. In Lili Vogel. Gospod župan pa z rožico počasti tudi razrednike, to pa so Tomaž Sonjak in Zlatko Triler, razrednika 9. A razreda. Tina Jamšek in Mateja Pečnik, razredničarki 9. B razreda. Davorin Svenšek, razrednik 9. C razreda. Ena rožica je ostala tudi za gospo ravnateljico, gospo Miro Hansman.
In še ena rožica za Hedvika, ki tako lepo vodi tole prireditev. Hvala, hvala. Takole smo slavnostno zaključili ta uvodni del. Sedaj bi mogoče prosila, da naše zlate odličnjake, petkarje, kakorkoli že rečemo, še enkrat skupaj pofotografiramo, da nastane ena lepa fotografija v spomin na ta današnji dan in na to šolsko leto, v katerem zaključujete osnovno šolo Franja Goloba Prevalje. Ampak zadnja beseda je moja. Po slikanju pa svabim vse skupaj na skromno zakusko v sosednji prostor, kjer bomo še malo poklepetali.